smo veseli, da danes lahko gostimo kiparko in keramičarko Dragico Čadež, s katero v bistvu sodelujemo že od leta 1996, ko pač celica še ni bila prenovljena in je v bistvu proces spreminjanja iz nekdanjega zapora v en odprt prostor, v galerijski prostor, v prostor umetnosti se šele razvijal in takrat je bila v bistvu Dragica ena od tistih umetnic, ki je podpirala z vso svojo prisotnostjo te spremembe, ki je v bistvu tudi avtorica ene od celic, celice številka 117, ki jo je v bistvu sestavila iz lesa njenega najbolj prepoznavnega materiala, ki ga je takrat pobrala oziroma dobila na pogorišču stare šole, ki je tam tle na Metelkovi stala in je bila v bistvu takrat edina stavba namenjena izključno za umetniške ateljeje. In v bistvu s tem, s tistim požigom oziroma, ko je pač zanetil požar in ko so se odločili, da šolo podrejo, so se nekako izgubile tiste predvsem umetniške ambicije na tem prostoru v tem smislu, da bi to res bil nek predvsem kreativni prostor, kar je potem prerasel, je postal, ampak zelo na drug način, recimo kot če bi bili vsi ti umetniki, ki so bili takrat v stari šoli tudi prisotni, ne, tukaj na tem prostoru ves čas ustrajali lahko, oziroma delali. Ne. Tako da je v bistvu vzela ta les, požgan les, ki spominja na te gajbice, in ga prenesla v celico. Naslov celice je sarkofag, kar na nek način govori o porušeni stavbi. Po drugi strani se navezuje na Dragičino kiparstvo, ki je črpalo iz tradicije, iz novodske umetnosti, še kasneje, mislim, še zgodnejše romanske in prazgodovinske umetnosti. In v bistvu je celica kar nekaj let potem ostala taka kot nekak opomin na to, kaj se je zgodilo in hkrati na je prostor, ki ga je Dragica v tistem času ogrela, postal v bistvu eno izhodišče, da smo sploh lahko potem pač zapore dejansko prenovili. Tako da v bistvu da, Dragica je res s celico povezana srcem. Jaz sem ves čas tudi na njen kasnejši opus, čeprav je izredno plodovita in ustvarjalna kiparka, ampak ves čas sem, mi je malo zdel, da so tiste, tiste razmišljanja, prostorska postavitev v sami celici, da so vplivali kasneje tudi na njena prehode. Ne? To v bistvu cikl, ki je sledil celici v 90-ih, konca 90-ih pa potem v leto v 21. stoletje, da je nek, v bistvu ohranja nek živ odprt proces s tem, s to celico. Tako, celica je danes tudi rezervirana, prosta, tako da lahko jo gremo potem pogledati. Zdaj pa mogoče še, da se malo odejva stati, par besed. Dragica Čadež je bila v bistvu, to sem jaz do danes prvič prebrala, se piše monografije, ampak sem prej spregledala, da si bila seveda prva habilitirana profesorca kiparstva na Ljubljanski univerzi ali pa v Sloveniji nasploh. Ne. Tako da je nekje pač pri takih zagonskih, ne, pionirskih projektih je Dragica Čadež že zraven, ne. Tako da, in tudi, pač, seveda, pač človek, ki živi z materiali, ki je v lesu res predelala vse, praktično, od organskih, ekspresivnih oblik, do, pač, neokonstruktivističnih, skoraj minimalizma, do, v bistvu, potem čist postmoderne, poetike, avtopoetike, se je potem usmerila tudi v keramiko. Že prej je nastajal njen glineni opus, ampak keramika je mogoče blasa, jaz sem jo tako razumela, tudi en odpor proti propadanju v bistvu keramične
industrije v Sloveniji nekak zatona te velike recimo produkcije, ki je nekje iz same tradicije vam prenesla v naš čas tako modele kot vzorce, oblike in v bistvu je potem Dragica razvila umetniški, mislim pač odprla pot v Sloveniji k umetniški keramiki z ustanovitvijo pač trienala Unikum, ki bo drugo leto, že četrtič, ne? In s katerim tudi v bistvu pač odpira ne samo Slovenijo, ampak v bistvu tudi širši mednarodni prostor, podpira razvoj umetniške keramike. Verjetno se strinjate, da tako preprosto s toliko malo sredstvi povedati toliko različnih in toliko veliko stvari, kot jih je Dragica sposobna, recimo, ali pa kot vidimo na tej razstavi, je na nek način pravi čudež od v bistvu asociacij na prazgodovinske odtise rok, ko je človek prvič nekaj se zavedel, da bo pustil sled, svojo sled na tej zemlji, ali pa recimo si začel razmišljati o tem, dokot seže njegovo telo, dokot seže njegova podoba, do v bistvu sodobne družbene tematike, problema pač brezdomstva, izgube doma, nekak na eni strani nezavedanje, recimo preobilje, na drugi strani pač bi se reklo star kruh, ki v bistvu, mislim, ki ostane v žepu in lahko predstavlja nek edini obrok v enem dnevu, ne, za eno družino. Recimo vse to nekje nosijo te gajbice njena tihožitja in s tem nekak tudi mogoče spominjajo na te stare motive Memento Mori, spomni se smrti, kot en večen tok, ki, v katerega smo pač vsi nekak pač vključeni, ne glede na to, ne, komu, kam pripadamo, iz kje izhajamo. Jaz bi mogoče prosila še Dragico, če bi nam mogoče mačman o tej tehniki, o teh recimo načinih pridobivanja, ampak v bistvu tudi v malo materialni strani, no, ali pa kako si delala to keramiko, povedala, kaj so glazure, verjetno je to čist, ampak ni, no, so tudi in glazure in pečenje, ne, vse. Ne, glazur ni. Ni. Ne, čist enostavna zadeva. Ni. Ni. Samo v bistvu ta črna peka, bova tudi to, ne, ali v bistvu. Tele imam prah, naprimer dam roko, pa potresem, v svežo vino. Če to sprime, učite je pravi. Teh tehnika je bilo enostavno. Da so pa tele lukne noter, sem dala pa stiropor. In to se pa zgori in to v bistvu? Ja, zgori, pa se tudi tehnološko. Ja, ja, ja. Mene bolj zanima, kako prihaja ta iz mojih letvic, teh prostorskih postavitev. Šele potem sem se zavedala, zakaj so mi te gajbice toliko pri srcu. Zato, ker nadaljevanje te letvic, ker je to sestavljeno iz letvic. To je popolnoma kar pozavisno. Pelješ eno stvar naprej in šele pol delaš analizo, zakaj. Tudi sprav delaš te eksperimente, varjaš, delaš to, gubaš, kot da nekaj grabi. To spet izhaja iz stolo, ki sem imela stole, prekucnen stol, pa nekaj na draperijo, prevrnjena, zagrabljena. To je ta, mislim, ekspresija, pa tudi ta čas danes, a veste, te pribežniki, te ograje, mislim, ta groza, ki se dogaja, posod nekaj ostanki, nekaj, tam so se potopili, tam je nekaj ostali. Ne vem, to se mi zdi, to ti pusti, ne moš njimo, brez, da ne bi se tega nekako pozavisno lotiš in v meni delaš eksperimente, probaš, na konce pa nekako kar samo po sebi izide. Je pa normalno, da če je nekaj, jaz sem bom nikoli lepo zložila, jaz bom to naredila eno logičen kaos.
Logično, ampak je pa, če bi rekla, vodeno. Je že, ja. Že znotraj urejeno, strukturirano, povezano. Ja, nekako se odnesiš te stvari na ta način. Res, videla sem velik jam, tudi nije nekaj teh rok in to mi je pustilo res en tak tečak. Zakaj pa ne bi jaz probala na moj način narediti odtis mojih rok, ki so pa lahko roke tih beguncev, roke ne vem koga, ne, nekaj, kar se bori za nekaj, ne, in nekaj lahko so tudi roke od druga, ki kradejo, mislim, teh je tudi nas veliko. Teh je ne več. Tako sva se pogovorili. Ja. Te roke imajo lahko več pogovorili. Da, so sugestivne. Ja. Da, če imaš še kako ja. Zavprašati, da če. Jaz sem hotela še povabiti, v bistvu tudi upravičujem Janko Tarožiča, ker mu je bilo zelo žal, ker ni mogel prijeti na Dragičen otvoritev, ker ima predavanje na Bregu, smo se pa pogovarjali, če bi lahko dobi 22. v sredo, 22. marca, to je tik pred zaprtjem, do petka je razstava, naredili en tak srečanje pogovor z gosti o Dragičinem kiparstvu, nekako mogoče en tak sprehod čez te njene postaje. Zdaj pa s tem vabilom za naprej vas vabim še v Celico, pa na pač kozarček, da nazdravimo in hvala Dragici, no, da njeno vse se smalo. In hvala Celici, da mi je mogoča tak lep prostor. Ja, se si ga naredila. Tako idealen za eno takole količino, če bi rekel. Ni preveč, je primerno. In res sem vesela ene take umestne faze za ene stopničke ali poti, ene take umestne razstave. Je pa zanimivo, da je to v bistvu kljub temu, da to delo keramike razstavlja prva v bistvu samostojna, čist samostojna razstavlja keramična. Ki se deklarira kot keramična za razstavlja umetniške keramike. Sicer v smislu sem imela, ko zagledam Bredo, v Kranju. V Kranju so bili stoli. Ampak, ne tako. Nekaj korakov nobej. Ja. No, ja, kar pol. Ja. No. Tako, stave s tem obrta. Hvala še enkrat.